Lepo pozdravljeni, dragi ljubitelji in ljubiteljice futsala. Znova je pred nami pestra oddaja, polna zadetkov, ki so padali od Madžarske, kjer je igrala reprezentanca, pa do Škofi, kjer je Bronx odčital lekcijo pomlajeni Litiji. Poglejmo rezultate. Najvišjo zmago kroga je zabeležil Bronx. 9-2 je ugnal Litijo, pred svojimi navijači je bil uspešen tudi Oplast. 5-3 je bilo na tekmi za vas Silikom. Derbi dna je dobil Benedikt. 3-0 Projen Maribor je bil 8-3 boljši od Puntarja. Štajerski obračun v Rogaški Slatini je šel v roke dobovcu pivovarni Kozel. Projen si je že nekaj časa zagotovil prvo mesto in najboljše izhodišče v končnici. Litija ima prav tako že zagotovljeno drugo mesto. Pred zadnjim krogom Bronxu najbolje kaže za tretjo pozicijo, vendar jim za ovratnik dihata Oplast in dobovec pivovarna Kozel. Sevnica bo končala na 6. mestu, 7. je Zava, Spuntar je 8. Z Benediktom se bosta poskusila izogniti mestu, ki vodi v dodatne kvalifikacije. Usoda Tomaž Šicbara pa je že znana, zadnje mesto in druga liga. V drugi ligi smo imeli na sporedu derbi vrha. Ivančna Gorica je premagala Stripi 3-1, 2-1 je bil rezultat tekme Gorice in Velikih Lašč. Mlinše so z 8-2 premagale Dlan Logatec, 14 golov je padlo v Oplotnici. Hiša Daril Ptuj se zmago 4-2 vrača iz Ajdovščine. Na lestvici po dobljenem derbiju in odvzemu 3 točk Stripiju zaradi nastopa igralca, ki je imel kartone, vodi Ivančna Gorica. 3 točke za njimi so Škofjeločani, Gorica je tretja, a ima tekmo več. Pete so Velike Lašče, Kebel Pizzerija Salama je 6. Sledita Hiša Daril Ptuj in Dobre Polje. Dlan Logatec je prehitel Kikse, ki so zadnji. Poglejmo si zdaj drugoligaške zadetke.
Pred pregledom prve slovenske futsal lige pa še skok na Mačarsko. V sklopu priprav na prihajajoče evropsko prvenstvo je četa selektorja Dobovičnika igrala pri naših severovzhodnih sosedih. Slovenci so bili bistveno boljši in so slavili z visokih 5-0. Prvi gol je dosegel Širok. V naslednji minuti 12 je Čeh dosegel enega od dveh zadetkov na tekmi. V prvem polčasu smo videli še gol Fiderška, nato pa dodatna dva v nadaljevanju. Avtor prvega je bil Štendler, ki je zadel po dolgem času, piko na i pa je postavil Čeh. Omenjeni igralec je bil razigran tudi proti Punterju po drugem krogu, ko je Kozlom zabil 4 gole, je ponovil dosežek še proti upornikom. Škorič do Hasanbegovića, Hasanbegović strelja, obramba vratarja Logarja, pa še Čeh z velike razdalje in 1-0. Maribor vodi v 6. minuti srečanja, strelec pa Žiga Čeh. Žiga Čeh v prostem strelu. Čeh je zadel svoj 2. gol na tem srečanju. 2-0 in 2 zadetka za Žigo Čeha. Jandrič, srečanje se torej, kot ste opazili, nadaljuje. Pa prestrežena žoga Tolmincev. Zdaj priložnost za zadetek in gol. Ja, očitno je minuta odmora bolj prijala gostujočim nogometašem, ki so in zdaj pripada znova Puntarju. Totošković do Fetića. Fetić sedaj napada po sredini igrišča, še vedno Fetić strelja, priložnost za Maribor in gol. 22. minuta, Žiga Čeh, hat-trick. Na 23 točk je točkovno izenačena z Dobovcem, zdaj pa še en zadetek Žige Čeha. 4. zadetek slednjega nogometaša, ki je danes očitno zelo dobro razpoložen. Dobra, natančna podaja do Škoriča, Škorič pregrava, strel Škoriča, kakšna bomba, Irnes Škorič v 26. minuti za 5-1. Zdaj je to priložnost za Puntar in zadetek, 5-2. Ja, zelo dobra poteza Rutarja, ki je zabil 2. gol na današnjem srečanju. Neprijetnega spodrsljaja, okolikor. Zdaj pa zadetek, Irne Škorič. Se je Čeh odločil, da bo umiril igro, potem pa zadetek za 3-6. Rutar je zabil svojega 3. Zdaj Jandrič strelja. Fetić ima prostor za strel, pod prečko Alen Fetić, kateremu se je sedaj odvalil tudi kamen od srca, ko je prišel do zadetka, ki si ga je zagotovo zelo želel tudi na tem srečanju. Čeh strelja, oziroma Fetić, se opravičujem, do Grdovića in zadetek, Robert Grdović. 8-3, navijači so prišli na svoj račun, strelec pa Robert Grdović, ki je pokazal, da ne blesti samo v trenerski vlogi, temveč tudi v igralski. Puntar je bil. Puntar je v prvem polčasu igral dobro, precej so se izboljšali od naše prve medsebojne tekme. Nisem želel, da bi preveč popustili zdaj, ko vemo, da smo po rednem delu na prvem mestu. Tudi zato sem na igrišču nekaj minut prebil tudi sam in dosegel sem zadetek. 6 let nisem igral. Videli smo tudi nekaj potez za publiko, med nogami ste uživali v igri. Priznavam, užival sem v igri, fizično pa se pozna, da nisem pripravljen. Su dosta loše, jer nisam močan. Danes ste torej zabili 4 zadetke in ste tako veliko pripomogli k zmagi. Kako se počutite ob tem osebnem uspehu in tudi uspehu ekipe? Vedno ne bi meni še zmaga, pač da smo nadaljevali ta niz, kljub temu, da nam je manjkal kapetan, ki vemo, da je zelo pomemben del naše ekipe in da ga bomo v naslednjih krogih oziroma končnici rabili, tako da smo zelo zadovoljni s to zmago. Enkrat zabijajo eni, drugi zabijajo drugi, danes sem bil zgleda jaz na vrsti, tako da vesel sem zmagal pa tudi za svoje 4 zadetke, tako da to je to.
Kako je igrati zdaj v teh zadnjih tekmah, ko je morda vse skupaj malo bolj sproščeno? Pa ne bi rekel temu tako, pač mi imamo že dovolj prednosti na lesnici, da smo rešili vprašanje zmagovalca rednega dela že nekaj kroga nazaj, tako da te tekme imamo skrajno resno kot pripravo na končnico, vemo, da do pokala Final Foura nam manjka še dva tedna, tako da takrat moramo biti v top formi, na to pa se začne končnica, tako da ni popuščanja, to jemljamo kot ene priprave in vsaka tekva no dokazovanje, da vidimo, kje smo približno za kasneje v končnici. Maribor je pač taka ekipa, da zna kaznovati vsako napako, že prvi polčas so imeli mogoče par prilik, kaj jim ni šla notre. Mi bi tudi lahko malo več cajta ostali v tekmi, da bi malo več cajta držali zanimivo tekmo, na koncu je polet koratala, bila eksibicija. Ampak par reči je, ki jih lahko odnesemo za popotnico v tisto zadnjo tekmo. Ostajamo na Štajerskem. V Rogaški Slatini je Dobovec v praktično popolni postavi tudi z obema hrvaškima novincema pričakal Sevnico. Juntezovi so hitro prišli do prednosti, s pol proti napada je Pečka prvič in hkrati tudi zadnjič premagal Martič. V isti šesti minuti je za remi poskrbel Rednak. To je bil 11. gol za debitanta v prvi slovenski futsal ligi. Potem pa je na sceno stopil eden od dveh hrvaških novincev, Jurič. V obdobju od 13. do 24. minute je dosegel 3 gole in Kozli so tako imeli 15 minut pred koncem v rokah že zmago. Dobovec je 3 točke potrdil še z dodatnima, 2 zadetkoma, drobneje še petič ugnal Govekarja, ki je sredi tedna igral z reprezentanco na Madžarskem. Jurič pa je v 33. minuti zaokrožil svojo izvrstno predstavo. 4 zadetki in 1 podaja. Zaslužena zmaga Dobovca, mogoče bi mogli v prvem polčasu realizirati tiste priložnosti, ki smo imeli, pa bila malo drugačna tekma. Nekako se vidi, da so bili naši igralci že bolj kot ne z mislimi na Final Four zdaj in so se mogoče nezavedno šparali v igri in te duele, ki so jih potem njihovi igralci dobili, se z lahkoto zabili. Tudi ampak zaslužena zmaga, niti malo pregovora. Bom vprašala enako kot trenerja, kaj vam je danes manjkalo? Zmanjkalo, da bi se maščevali Dobovcu za poraz v prvenstvu že prvo? Ja, ne vem, kot prvo bi rad čestitil nasprotnikom. Bili so fair, mogoče potem malo tisti kartoni, ki se jih namerno ni glih fair playno, ampak pustimo to. Jaz mislim, da nam je danes malo tale realizacija zagodila. Me smo v bistvu ene 6 takih izdelanih akcij, ki bi neke ekipe verjetno realizirale. Mi tega nismo, golman je pobranil, svakamo čast in ne vem, naslednji teden je pokal, bomo na televiziji, kaj čem reči. Upam, da bo realizacija boljša, ne vem. Malenko smo postili še poškodbe, jaz upam, da Rabli in Krosno se še nam pridružita. In želim se, da bi staj bili popolnoma zdravi za četrt finale, ker drugač bomo imeli še dosti manjše šanse, ampak vendar le, ta zmaga je lepa in na koncu koncu 3 točke zaslužim. Ja, sigurno po vsaki zmagi moraš biti zadovoljen. Zdaj se nam je poznalo, prejšnje kolo ni bilo 3 ključnih igralcev, Profliča, Juriča in Majiča. Danes sta bila z nami, gledalci so lahko videli, da sta velika, mislim, velika krepitev za nas. Kako naprej? Zdaj ni ti, a 2 igralci so se dobili kartone, da počivajo, ampak po piku. Na gostovanjih Oplast letos ni bil prepričljiv, doma rdeči igrajo bolje, na prvem obračunu z Zavasom sta se ekipi razšli z rezultatom 4-4. Gostitelji niso začeli najbolje, Jerep je v 15. minuti dosegel edini zadetek v prvem polčasu. Ključni trenutki tekme so se odvijali v obdobju 5 minut, od 26. naprej. Sprva je izenačil Soudar.
Na to je prvič v letošnji sezoni dva gola na eni tekmi dosegel Kos. Oplast je tako imel prednost 3-1. Po tekmi premora je nato znova gol dosegel Širok, ki je bil prav tako med strelci že sredi tedna v reprezentanci. Blaž Končan in Aljaž Končan sta dosegla še po en gol za Zavas, ki je iskal tretjo zmago na gostovanju, a je bil tokrat Oplast boljši. Med obema goloma gostov se je namreč za rdeče med strelce upisal še Lenarčič. Videlo se je, da vsaka ekipa v tej ligi, če ne igraš 100%, če nisi skoncentriran, da ti vsaka tekma lahko vzame pike. Mogoče smo začeli malo preveč ležerno, mogoče malo premalo koncentracije, sploh v obrambi. V napadu smo imeli dosti, se mi zdi, priložnosti. Na srečo smo se drugi polčas zbrali in smo zadeli, mogoče tudi malo kakšen presenetljivo lahko gol, bi rekel, ampak Vse je bilo plod naše višje igre, bi rekel, višjega nivoja v drugem polčasu in se nam je potem malo tudi poklopilo. Tako da bi pa, ne vem, čestitil nasprotniku za veliko borbenost in željo. Počutim se dobro, se konc koncu poznam že odprej vse igralce. Tako je pri mojih letih. Sem si zastavil še nov izziv, bi rekel, malo sem probal zamenjati sredino. Nekaj novega, bi rekel, in mogoče za neko večjo motivacijo in vse skupaj. Jaz sem zadovoljen tu. Od mene je pa samo, da trdo garam in da se probam čim prej spraviti na tisti nivo, ki sem bil pred samo nesrečo. Tako da jaz bom delal trdo in bom upal, da bom upravičil tisto kakovost, ki sem imel enkrat in ki se pričakuje od mene. No. Zaslužena zmaga domačina. Prvi polčas smo se pa tudi drugega v redu upirali, ampak tisto, kar niso prvi polčas izkoristili, domačini so v drugem izkoristili in mislim, da glede na prikazano zaslužena zmaga na koncu. Mi pa smo odigrali eno v redu tekmo, tako rekel, brez nekega velikega naboja, tako da imamo še zadnje kolo in tako da je kar vredno, čeprav smo zgubili, gremo naprej in čestito bi domačinu še enkrat za fair poštenje. Tekma je bila prava prvenstvena, prvi polčas smo se dobro držali, drugi polčas so bile kritične ti 3 minute, 3 goli, potem smo se težko, v bistvu po 3 goli, z ostanku 2 gola, se je zelo težko vrniti, tako da ampak mislim, da smo fanti danes pokazali eno lepo, dobro igro. Zabiti ali ne biti, to je bila tekma dna. Tomaž je v svoji dvorani pričakal Benedikt. Le zmaga bi gostitelja obdržala v boju za obstanek. Poglejmo si vrhunce srečanja. In še ena prekinitev, še ena podaja pred vrata. Šenk strel, vratnica! Vratnica sedaj rešuje goste. Akcija domače ekipe. Še en udarec, pa še enkrat odprt udarec, odlična obramba. Igri proti Mariboru, tu je pa še ena akcija domačih in še ena dobra obramba. Kapetan Tjaž Lavrenčič ima kar precej dela. Gostujoči ekipi ponovno poskus z globinsko žogo, no in tokrat uspeh. Tokrat uspešen zaključek, v polno pa Marko Senekovič. Tore podajo sredino, dobra kombinacija, ampak žoga mislim, da je nazadnje zadela Senekoviča in končala v kotu. Kdo bo torej koga, kdo bo uspešnejši v tej akciji, kako bodo izpeljali gosti tole situacijo. Tule udarec in gol. Še en zadetek gostov. In ali to pomeni, da je Tomaž že izgubil? Niti preden se lahko premaknijo igralci v živem zidu.
Kaj tule akcija in dobra obramba. Domači so se uspešno rešili. Sicer so dobro zastavili priložnost za gostitelje, ampak napaka. In sedaj proti napad za zadetek. In obramba, izjemna obramba domačega vratarja. Jerneja Kranca. Zaenkrat še brez uspeha. Tule pa še ena žoga za kaj več in še ena dobra obramba. Tokrat brez uspeha za Sejnikoviča. Tule odprt udarec sedaj in obramba. Še enkrat obramba. Nadaljujejo s pritiskom igralci Tobano. Še en udarec se obeta in še ena obramba. Tjaž Lovrenčič uspešen z obrambami. Tokrat pa prek celotnega igrišča brez uspeha. Ostaja pri nič proti dve in še vedno upanje. Jažo ga ponovno v rokah oziroma nohah Tobaža. Pa še en poskus in še ena obramba. Pa še enkrat, ko žoga ni hotela mimo vratarja, je vendarle žoga iz avta. Tomaž pritiska. Še vedno je dovolj časa tudi za preobrat. Še ena podaja in še enkrat obramba. Še ena izjemna obramba Lovrenčiča. Pa še en udarec mimo gola. Ja, in takole zadetek, vendarle zadetek, tokrat Urbana Senekoviča. Urban Senekovič izkoristil je powerplay in to je zadetek, ki verjetno dokončno Benedikta malce bolj kompaktna v nekaterih pogledih, nekaterih elementih igre, čeprav tekmovanje. Benedikt pa na pragu dodatnih kvalifikacij, sicer Benedikt Puntri pa se bo šlo predvsem seveda za kaj več, ampak tule še ena akcija, tudi tokrat brez zadetka, 20 sekund brez konca. Takole pa zadnje sekunde v Ljutomeru, tudi neke vroče krvi je bilo na samem obračunu, sedaj pa vendarle stisk rok, mislim, da lahko v domačem taboru športno priznajo, da je bila ekipa Benedikta boljši tekmec, predvsem pa bolj konkretna v tistih ključnih trenutkih tekme v prvem polčasu. Bronx je zadnjič Litijo premagal pred 6 leti, slovenski podprvaki pa so tokrat prišli na Primorsko s povsem pomlajeno ekipo, ki ni imela minimalnih možnosti za zmago. Začelo se je v 7. minuti, Lazarević je oddal žogo do Grželja, ki je prvič ugnal Severja. Mladi Litijani se niso dali, na krilih Turka so v 9. minuti izenačili, a na to se je tekma prevesila v korist Bronxov, ki so izkoristili neuigranost Litijanov. Sicer je bil to ponovno večer Radiškoviča, v 10. minuti je dosegel prvega od svojih 4 golov. Grželj in Zajd sta poskrbela, da je bila Litija že ob polčasu odrezana od možnosti za zmago. V drugem delu je sicer najprej znižal Ručna, nato pa monolog rumeno-modrih. 5 golov, enega sta dosegla Lazarević in Peroša, 3 pa Radiškovič. Bronxi imajo zdaj usodo v svojih rokah, če zmagajo na zadnji tekmi bo njihovo 3. mesto, kar bi bila izenačitev najboljšega klubskega rezultata. Leta 2009 so namreč prav tako končali 3., potem pa v polfinalu izgubili proti Litiji. Čas je, da si pogledamo, kdo je zbral največ točk v tekmovanju za najkoristnejšega igralca. Na prvem mestu je Radiškovič, ki ima sicer 32 točk, tako kot Čeh. Jurič bi oba prehitel 4 goli in eno podajo, a je prejel tudi rumeni karton, zato je dobil odbitek točk. Med najboljšimi 10 najdemo še Fetiča, Rutarja, Marka Senekoviča, Lovrenčiča, Škoriča, Grželja in Pečka. Krog pred koncem rednega dela in tudi našega točkovanja je prvo mesto prevzel Radiškovič, ki je s pridom izkoristil odsotnost Fiderška. Tudi Klemenčič ima še možnosti za zmago, a mora v zadnjem krogu prikazati fantastično predstavo. Poglejmo si še postavo kroga v vratih prvič letos med najboljšimi Tjaž Lovrenčič, ki se je na derbiju izkazal z bravuroznimi obrambami. V polju najdemo še enega člana Benedikta Marka Senekoviča, avtorja 2 golov in podaje ob pomembni zmagi. Fetič, Radiškovič in Jurič so si svojimi predstavami izborili prostor v najboljši petorki kroga. Pri koncu oddaje smo, poglejmo si, pare naslednjega kroga. V drugi ligi je že bila odigrana tekma Dlan Logatca in Gorice. 4-4 je bilo dobre polje, igrajo z Ivančno Gorico. Stripi ima nekoliko zahtevnejšega nasprotnika, Mlinše. Kiks v svoji dvorani sprejema Velike Lašče, Kibel Pizzerija Salama pa v dvorani Mileni čaka hišo Daril Ptuj.
V prvi ligi ni tekem, ker se igra finalni turnir pokala Terme Olimia. Poglejmo si pare, Bronx igra z Gorico, Sevnica pa proti prvakom Proen Mariboru. Polfinalna srečanja si boste lahko ogledali v spletnem prenosu, finale pa na televizijskih zaslonih. To pa bi bilo vse za danes, družbo sem vam delal Marko Premrl, hvala za vašo pozornost in se slišimo naslednji teden.